Prihaja poletje, prihaja marketing magazin številka 444. Na naslovnici revije je Peter Osojnik, vodja marketinga in komunikacije pri Hofer Slovenija. Med drugim opozarja, da kratkoročni transakcijski odnosi, ki temeljijo le na ceni, ne zadostujejo. Objavljamo številne prispevke, ki obravnavajo odnose med naročniki in njihovimi agencijami. Predstavljamo podatke o poslovanju v agenciji v 2017. Prometi so se povečali za 10%. Predstavljamo agencijo Jutri. Za drugačen način sodelovanja z zunanjimi izvajalci so se odločili v nakupovalnem središču City Center Celje. Ker v klasičnih agencijah niso našli ustreznega sogovornika, so se odločili, da bodo lastne dogodke začeli snovati sami. Bili smo na festivalu Dubai Links, kamor agencije večinoma pošiljajo mlade, ki jim je še mogoče prodati preživeto formulo festivala in jih prepričati, da vstopajo v svet kreative, norih zabav in privilegirane ekscentričnosti. Bili smo na globalnem festivalu medijev, nekakšnem mednarodnem semplu, ki pa ga ta, brez lažne skromnosti, že močno prekaša. Napovedujemo sedmi digit, na katerem bo nagrado Zlati likalnik za dosežke v digitalnem marketingu prejel soustanovitelj Celtre Matevž Klanšek, ki je za MM ob tem priznal, da preprosto ljubi oglaševanje. MM, moje prvo branje.